izbira nagrajencev tudi tokrat ni bila ravno lahka, verjetno. O tem nam bo kaj več povedal predstavnik komisije, pa naj najprej še povem, kdo vse je komisijo sestavljal. Tudi letos je bila komisija v takšni sestavi kot lansko leto. In sicer predsednica je bila dr. Cvetka Sokolov, ki jo poznamo kot pisateljico, predvsem je pa tudi profesorica na Filozofski fakulteti v Ljubljani. Pa naša družinina knjižna urednica, dr. Tina Osterman in Aleš Čeh, učitelj, kritik, urednik in še kaj, v glavnem zelo vpet v literarno področje. Lepo pozdravljen kot predstavnik. Ostali dve pa tudi pošiljata pozdrave predvsem vam. Kako ste se lotili te bere letos, ko smo že slišali več kot 60 besedil, ste morali prečesati, premisliti? No, ko si omenila, da jih je bilo prvo leto samo 10, sem takoj pomislil, da je v bistvu bilo lažje izbirati med 60 besedili kot med 10, zato ker širši je nek bazen besedil, lažje si jih razčleniš, lažje si jih spraviš v neke kupčke, torej kupček zelo dobro, kupček malo slabše in potem skratka te kupčke posebej obdeluješ. Vse meni se zdi, da je lažje, kot da bi imel samo en kupček, en korpus desetih besedil. Lotili smo se tako, da je v bistvu vsak član komisije prebral vsa besedila. Nekatera besedila pač prebereš hitro, recimo pesmi, ampak se potem poglabljaš tako s nekim interpretativnim vidikom, nekatera besedila so daljša, gre za kratke zgodbe, ampak tudi to posloja, da je tako raznolico, da so kratke zgodbe, da je poezija, da so bolj tudi kakšna meditativna razmišljanja bila v mes, ki nimajo take, bom rekel, zelo neke fabulativne zasnove. Vse to je naredilo delo precej razgibano, no. Tako da vsak član komisije od nas treh je prebral vsa besedila, potem pa smo se izmenjali za 10 besedil približno, za katere menimo, da so najboljše. In potem smo od tam naprej preko korespondence nekako tudi te postavili v stopničke in izbrali zmagovalce. Tako da se ni bilo preveč težko uskladiti, ali ste kaj kolebali, imel vsak svoje favorite? Bom rekel, da so se ta izbor desetih se večinoma pokrival, mogoče pa se ni pokrivalo čisto to osnovno rangiranje. Torej, nekoga, ki sem ga postavil na prvo mesto, je mogoče kolegica iz komisije postavila na 7. mesto. Tako da večinoma je šlo, bom rekel, bolj za iskanje kompromisov kot kaj drugega. Češ, vsak je imel verjetno enega ali dva favorita, ki jih je želel izpostaviti in potem smo nekako iskali kompromise. In na koncu smo se vsi s to razporeditvijo, ki smo jo naredili, nam je bila všeč, torej z razporeditvijo zmagovalcev in bom rekel temu tisti del, ki se zraven tega še tudi izpostavijo, tako da smo bili zadovoljni, no. Ni bilo večjih prepirov. In med tem, ko ste se vi odločali, so avtori čakali in čakali, kaj bo, ne. Daj, glede na to, da tudi ti midva se tikava, namreč sva se dogovorila, tako da boste vedeli. Glede na to, da tudi ti vsaj malo literarno ustvarjaš in da si že bil večkrat v vlogi tistega, ki čaka na odziv, kakšni občutki pa tebe navdajo takrat, ko daš neko besedilo v svet in ne veš, kaj bo? Jaz sem kot oseba da bi zdaj govoril svojo življenjsko zgodbo, ampak sem zelo nagnen k stresu, tako da je tudi to zame precej stresno. Zdaj, že nekaj časa nastopam v vlogi učitelja, pa zunanji sodelavec na fakulteti sem, ker izvajam vaje, tako da ko si v neprestanem stiku z ljudmi, vsaj glede nastopanja malo zgubiš to tremo in stres, ampak še vedno se kot človek zelo stresiram, zato poznam stres, ki je povezan s tem. So različne taktike, kako se pomiriti, kako, ne vem, lažje čakati na odgovor, pa naj bo za odgovor ali za objavo ali odgovor, recimo, ko pošljem tudi kak strokovni članek in potem dobiš, ali pa znanstveni članek in vedno dobiš nazaj recenzije, ne glede na to, če je članek odličen ali slab, recenzije so vedno, tako da je vedno povezano z nekim napetim pričakovanjem, kaj bo. Ampak
bom rekel tako, doživel sem že oboje, torej da je bilo to, kar sem poslal, dobro sprejeto, to je potem občutiš kot neko, bom rekel, tako sprostitev energije in doživel sem že tudi tisto, ko pa sem dobil nazaj, ne, to pa v bistvu ni v redu napisano, tole moramo, sem dobil že nazaj tudi zavrnitev v celoti ali pa to moramo preoblikovati, da bo prišlo noto revijo. Zdaj recimo trenutno ravno delam na svojem prvem angleškem znanstvenem članku, kar je pač še posebej nervozna situacija, ker je v tujem jeziku. In tukaj smo si že dvakrat izmenjali popravljeno različico in zdaj čakam na povratne informacije tretje popravljene različice. Tako da se mi zdi popravljanje tekstov zelo pomemben del ustvarjanja. No. Tako. In ta gradnja na osnovi. Tako da nekako lahko tudi mladim avtorjem povemo, da to ni nič takega in da tudi nekdo, ki je uspešen, gotovo bil kdaj zavrnjen. Ne? Tako da za vse, ki letos mogoče niste bili nagrajeni, vsako leto je natečaj. ja, in kaj pa je mogoče najboljši nasvet, ki si ga prejel za literarno ustvarjanje? Najboljši nasvet za literarno ustvarjanje verjetno sta dva. Prvi je, da ogromno konzumiraš umetnost, to ni nujno samo knjige, lahko gre za filme, lahko gre za likovno umetnost, lahko gre za glasbo, lahko gre za video igre, konec koncev, pač karkoli te nagovori, karkoli se ti zdi, da stopa v dialog s tabo, vse tisto nekako doprinese k temu, doprinese k tekstom, ki jih pišeš, doprinese k neki tvoji izkušnji sveta, k empatiji, da si se zmožen, bom rekel, vse bolj kompleksno izražati in tudi vse bolj dobro. Druga stvar je, da predvsem je dobro ne biti preveč len, dostikrat zapademo v kakšno prokrastinacijo, to je večkrat problem tudi pri umetniškem ustvarjanju, ki je kljub temu, da nekdo, ki se s tem ne ukvarja, se mu zdi, lahko pač se usedeš in napišeš. Kaj je tukaj big deal, ampak v resnici ni tako in treba je dosti vztrajnosti in dosti krat si reč v bistvu ne lenobi in preprosto se spraviti pisati, spraviti ustvarjati. To in potem pa še, če se navežem na prejšnji odgovor, ne odnehate, če si zavrnjen. Tudi to, ko si recimo kje izbran kot avtor ali pa te kje objavijo, ne pomeni, da boš odslej vedno sprejet, da boš vedno. Tako da, v glavnem nekako pričakovati, da ustvarjalna pot vsebuje padce, vsebuje zavrnitve in da se tega, noben pisec se temu ne more izogniti. Ja, super, mislim, da si bo marsikdo kaj od tega kam pribeležil. Hvala. Kot urednik si pa navajen biti tudi na drugi strani in kot član komisije, kot si bil pri nas. Kaj pa je za te merilo, da rečeš, to besedilo je pa kakovostno in bi ga objavil? Ja, jaz v bistvu po moje tako razmišljam, da besedilo, ko ga preberem in začutim, da je to besedilo, ki bi ga priporočal ali ženi, ali prijatelju, ali ne vem, mame za obranje. Če vem, da je neko besedilo, ki mi je na uč sicer ok, ampak če bi me recimo prijatelj vprašal, naj to preberem, a naj preberem to knjigo ali pa ne vem, neko zgodbo in bi rekel, ne, sej ni treba, sej ničesar ne zamujaš, potem vem, da to ni to. In takrat, ko pa vem, da bi prijatelj rekel, ja, to pa res preberi, vzemi si čas, takrat pa vem, da to je to. Okay. Zdaj, kot nekdo, ki se ukvarja s sodobno književnostjo, se mi zdiš prava oseba, da odgovoriš na to, ker recimo, že samo, če se sprehodimo po knjižnem sejmu, ne, vidimo, koliko knjig nastane vsako leto. Marsikdo reče, ah, to je vse samo sebi namen, ne, ljudje več pišejo, kot berejo, noben ne bo prebral vsega tega. Zakaj misliš, da je še vedno vredno ustvarjati? Ja, ne vem, vse mogoče sem jaz v preteklosti, kdaj pred leti, imel tudi, sploh ko sem bil še študent na prvih dveh stopnjah, malo tako ciničen odnos do tega, koliko knjig se izdaja pri nas ali pa recimo, da dosti ljudi izda v samozaložbi. Ampak potem pa s časoma sem pa prebral tudi dobre knjige, ki so v samozaložbi šle
dobre knjige, ki so išle pri katoliških založbah, ki so išle pri drugih založbah in sem ugotovil, da v bistvu se sploh ni pametno pretirano omejevati, da čeprav izide dosti knjig, to izide najbrž tudi zaradi tega, ker imamo zelo raznolike okuse in prav je, da vsaka oseba lahko najde nekaj dobrega zase, za svojo dušo, za svoje zanimanja, za svoja strokovna hobi zanimanja, kakorkoli že. Tako da zdaj nisem več cinik in zdaj v bistvu pozdravljam vsako knjigo, ki pride na trg. Da damo vsakemu priložnost na začetku vsaj, ne? Ja, in zdaj glede na to, kakšna besedila smo dobili na letošnji natečaj, kakšna je prihodnost slovenske književnosti? Mislim, da dobra. Že lani mislim, da sem isto odgovoril, ampak ja, prihodnost še vedno ostaja svetla. To je glavna stvar, ne? Hvala, verjamem, da je marsikdo dobil en tako pogled v še drugo stran ustvarjanja in urednikovanja. Zdaj pa vam, drago občinstvo, z veseljem predstavljam še naše nagrajence. Z nami so letos Živa Ema Brigadir, Neža Dular in Nejc Ludinek-Hovnik. Ne povem, da so nagrajenci letos sicer štirje, vendar se nam tretje uvrščeni Timotej Kristjan Kovač žal ni mogel pridružiti. In najprej me zanima, lahko kar vzamete mikrofon, kako to, da ste poslali svoje izdelke letos na natečaj, kot smo slišali, to ni samo omejno. Ja, v bistvu jaz pesmi ne pišem za natečaje, jaz jih pišem za svojo dušo, pa zato, ker mi je všeč, ko lahko mojim bližnjim osebam dam besedilo za prebrat in vidim nek ponos v njihovih očeh. Oziroma, da cenijo to, kaj sem napisala. Včasih pa moja mama najde kak natečaj in z veseljem pošle, oziroma naredi neki zgod pesmi, ja, ta pa bi bila fina, ta bi tudi bila ustrezna in potem kar pošle. Jaz včasih sploh ne vem nič za to, ampak sem ji zelo hvaležna, ker potem pride do takih trenutkov. In v bistvu, če se uvrstim na kakem natečaju, je to nek dokaz za mene, da ta besedila ne pomenijo nekaj samo mojim bližnjim pa meni, ampak mogoče tudi malo širšemu občinstvu. No? In mi dosti pomeni, da kar jaz recimo, ko preberem svojo pesem, pa čutim nek ponos in sem vesela. Potem, v bistvu, če je to objavljeno nekje, pomeni, da mogoče tudi kdo drug prebere mojo pesem in vesela. Ja, jaz na splošno zelo rada pišem, pa ne bojo to pesmi ali pa zgodbe, ampak je pa stvar, da si pogosto ne vzamem nekega cajta, da bi izkoristila navdih, ko ga dobim, ali pa kakšne ideje, da bi jih zapisala. Tako da vsak natečaj, če ga kje najdem, mi je potem, ko nekakšna brca urit, ajde ne, že zdaj se pa zmige, zdaj pa izkoristi to, kar veš, da imaš, tako da ja, ko sem videla razpis, sem rekla, evo, si bom cajt vzela, bom nekaj napisala in bom poslala. Bravo, kaj pa naj? Treba je poširati zgodbe naprej, ker če jih ima sam za sebe, so nesmiselne. Bo pač vsake te jih pošljamo kaj. Super, no, zdaj bomo šli pa lepo po vrsti, od tretjega mesta k prvemu. In kot sem že povedala, ne, tretje mesto je dosegel Timotej Kristjan Kovač. Njegovo besedilo nosi naslov Industrijski kanjon, gre za eno daljšo pesem. In govori o tem, kako v bistvu človeška industrija uničuje naravo in rani živali. Zdaj, če že ne moremo govoriti z njim o njegovi pesmi, pa bom vsaj prebrala en odlomek, da dobimo občutek. Listi šumijo, ko krožijo po zraku. Praproti so ovite v okostje mrtvih vagonov. Zelena reka pluje med stebri mesta in skozi luknje ograji se vanjo valijo izpušni plini ohlapnih dveh. Krvava raca, srebrom v vratu, črna in rdeča, s ploščatimi krili z reke vzleti. Starimi zamahi rosina brežje dračja in sence pajčevinastih dreves.
ovinkari med ogorki sab delavcev v čovnih in ostro zavije v industrijski kanjon. Tam so sajaste gore v pravokotnih držah in dolgi vulkani s cigareti med prsti in pisana parkirišča brez veterja in senc ter polna skladišča premoga in san. Delavci otožni in vročična kosila in vse je postavljeno okoli velikega Nila. In raca se dvigne. V jadra kamen vetra pade in šivi popustijo. Spustijo tri kaplje, a ona ustraja. Zadnji let je, si misli. In za trenutek zapre oči. Lahko damo en aplavz, ti Matej. Timotej bo priznanje prejel naknadno, vendar vseeno prosim predstavnika komisije, ne, da nam pove, zakaj si je njegova pesem zaslužila nagrado. Torej, naša utemeljitev je bila sledeča. Pesem z naslovom Industrijski kanjon je besedno in idejno kompleksna pesem, ki odpira občutljivo družbeno tematiko človekovega poseganja v naravo. Na izviren in mojsterski način vključuje elemente magičnega realizma, kar ustvarja in stopnjuje gravitas tematike in ubira ravno prav odmerjeno ravnotežje med prikrivanjem in razkrivanjem. Pesem ima dva vrhunca, začetek in konec, vmes tudi kakšen zdrs, ki pa se zaradi spretnosti, s katero je začrtana, oglajeno izogne pasti melodramatičnosti. Tako, Timoteju bomo še čestitali. Zdaj pa smo že pri drugem mestu, ki ga je zasedal še en mladi mož, Nejsledinek Kovnik. Spomladi še dijak Škofijske gimnazije Antona Martina Slomška v Mariboru, danes pa je že študent Pravne fakultete v Ljubljani. Dobrodošel, kar vzemi mikrofon. Nejc, vem, da letos nisi prvič sodeloval v našem natečaju, tako da me zanima, kaj je tisto, kar te motivira in navdihuje za literarno ustvarjanje. Ljudje okrog mene, pa dogodki, ki se mi zgodijo, ker se mi zdi, da so dovolj dobri, da se jih zapiše. In se samo usedeš in pišeš. Ja. Odlično. Zdaj, kratko zgodbo, ki ti je tokrat prinesla nagrado, si naslovil Valentinovo. Verjetno pričakujete kaj lahkotnega in romantičnega in prijetnega, pa je vse kaj drugega kot to, ne? A ti si poskrbel za presenečenje že čisto na začetku, ko začnemo brati. In predan nam prebereš odlomek, te prosim, da občinstvo poveš, o čem govori tvoja zgodba. Zgodba govori o enem zelo nezdravem odnosu, ki se tudi precej tragično konča, na žalost. Ampak ja, gre v neke družbene pojave, s katerimi se ne radi ukvarjamo, ampak se mi vseeno zdi, da je prav, da se pogovarjamo tudi o njih. Te prosim, da kar prebereš odlomek, ki si ga izbral. Vstala je in se napotila v stran, proti avtomobilu, parkiranemu na zadnjem prostorčku praznega parkirišča. Slišala je le vedno hitrejše dihanje, napetost, ki pade na človeka pred trenutkom naslade, udarjanje prstov po koži, ta nedolžna koža otroka, ki ga je nosila po rokah, njegove velike oči, ki so se razširjale, ko je videl lonce. Obacal se je po kuhinskih tleh, spuščal slino in čudne zvoke, njegovi redki lasje in velika plenica, ki je blažila pace na trda tla, njegove majhne noge, ki so brcale, ko ga je držala v rokah. Torej, da pojasniva, lahko aplavz, torej, da? Torej, ta del, ki si ga izbral, govori skozi oči matere, ne? In kako ona vidi svojega sina, ki je zašel, ne? Kaj se je zgodilo z njim? Pade v slabo družbo in potem se to stopnjuje v droge in podobno. In kot si že sam omenil, ne, si se lotil zahtevne tematike, neprijetne nekako. Odkot navdih? Rekel si, da se ti zdi to pomembno, ampak zakaj? Zdi se mi, da se premalo pogovarjamo o tem družbi, da se tudi premalo piše. To je tematika, kjer lahko res greš v neko globino človeške biti, našega obstoja, tega, kaj delamo tu. In nadiš nekaj več. Mislim, da imamo v življenju premalo časa, pa premalo navdiha.
da bi ga izgubljali na nekih praznih floskulah. Ampak se pač, to je tudi namen umetnosti, da se pogovarja o nekih resnih stvarih. A pa se neprijetnih tem lotevaš tudi v svojih drugih delih. Zakaj? Ja. Večinoma ja, ker, tako sem že povedal, se mi zdi, da nimam spet toliko časa, da bi lahko ga zgubljal na nekih drugih temah, ki se mi ne zdijo tako pomembno, oziroma se mi zdijo, da jih že drugi avtori dovolj namest mene obravnavajo. No, zanima me pa še to, kako si izbral naslov in a si želel točno tak učinek, kot ga je imel? Ja, naslov je bil sarkastičen. Na neko predstavo Valentinovega kot enega pocukanega praznika, ampak se izkaže, da je vse nekaj drugega v resnici. In da pravzaprav Valentinovo samo po sebi še ne prinese nekega srečnega konca. Hvala, Nejc. In tudi Nejc bo poleg nagrade prejel še priznanje, tako da vabim Aleša Čeha, da najprej pove, zakaj so nagradili v komisiji Nejčevo zgodbo in potem še podeli priznanje. Naša utemeljitev je bila sledeča. Zgodba o odvisnosti, odvisnosti od drog in od neperspektivnega odnosa. Domiselno izbran naslov ustvari zmotno pričakovanje romantične ljubezenske zgodbe, zato mučno dogajanje tudi pogolj šokira. Bralcev in bralk se zgodba med drugim dotakne zaradi poglobljene karakterizacije obeh literarnih likov, ki zaživita tudi v podpori avtentičnih dialogov. Dokaj izčiščen literarni slog, večinoma učinkovita metaforika, uporaba medbesedilnosti in močno vzdušje. Tako in od drugega mesta gremo seveda k prvemu. Po mnenju žirije si je prvo mesto zaslužila pesem Žive Eme Brigadir, ki prihaja z Srednje šole za farmacijo, kozmetiko in zdravstvo Ljubljana. Je res? Ja. Žive, ti si dijakinja naravoslovno usmerjene šole. Ne? Mogoče bi pričakovali, tukaj bodo sodelovali neki klasiki in umetniki in tako, ne? Ti si pa naravoslovka. In v bistvu tudi med velikimi imeli svetovne in slovenske književnosti je marsikdo, ki je imel sicer naravoslovni poklic. Kako ti gledaš na to, kako se lahko srečata, dopolnita, prepleteta naravoslovje in umetnost? Jaz na tej šoli sem na programu zobotehnika, kar mi v bistvu bi lahko že predvidevali, da me malo mogoče omejuje v tej ustvarjalnosti in umetniški svobodi, ampak mi vseeno v veliki meri dopušča, da izlažam to neko umetniško širico, ki jo imam. Ampak vseeno mislim, da se vsaka znanost in vsaka umetnost dopolnjujeta in ne moreta ena brez druge. Največji skupni vir pa bi jaz rekla, da je radovednost in v znanosti in umetnosti, ker ko ti si dovolj radoveden za življenje in stvari okoli tebe jih obazuješ in o njih razmišljaš in recimo nek znanstvenik, oziroma naravoslovec, bo napisal študijo o tem raziskovalno nalogo, umetniki pa naslikali slike, napisali prozo, poezijo. In je v bistvu mogoče bi lahko rekli, da celo ista stvar na drugačen način, tak si jaz to predstavljam. No. V bistvu navdih je v isti stvari, ne samo vsak svoj način obdela to. Vsak najde svoj način, kako izlažati to, kako vidi svet okoli sebe mogoče. Ti pa kar oboje. Ja. Super. In na tečaju sem sodelovala s poezijo, pa me zanima, a jo več pišeš ali več bereš? Jaz definitivno poezije več pišem kot berem. Zaradi tega, ker se mi zdi, da za branje poezije si moraš vzeti nek čas, moraš biti osredotočen, da v bistvu ozavestiš vsako kitico posebej in mogoče razmisliš, aha, kaj je s tem avtor želel povedati. Jaz pa si ne vzamem nekak časa za to, oziroma ga včasih celo nimam, ampak ko pa si vzamem, zelo rada vzamem roke neko pesniško zbirko. Načeloma pa več rajše berem proze, nekaj, kar je dosti bolj lahkotne se bere,
in se lahko malo bolj osredotočiš na tisti svet, ki ne obstaja okoli tebe. S poezija pa te mogoče bolj potisne v to, da se zavedaš, kje živiš, zakaj, pa si malo bolj pozorna stvari okoli tebe. Tvoja nagrajena pesem je kratka, ampak očitno tudi bila učinkovita, glede na to, da ti je prinesla zmago, pa te vabim, da jo kar prebereš v celoti. Čaj, ki ni bil popit. Dobro ohranjena babičina kozica znotraj lesene omare, ki se težko odpre. Točenje, čakanje in rdeča, otečena lica. Voda, ki po dolgih minutah končno zavre. Vrečka jagodnega čaja, ki je ostal še od morja. Skodelica s cvetličnim vzorcem okrašena. Z vrhoma žlička rjavega sladkorja skodelica čaja je narejena. Povem vam, da se počasi, a vztrajno ohlaja. Bil je skuhan, posrežen, sladkan, a nikoli zaužit. Nekatere ljudje preprosto ne marajo sadnega čaja, pa tudi takim gostom je treba odpustiti. Odkud je prišel na vdih? Res nekdo ni spil čaja? Jaz nisem spila svojega čaja, ki sem si ga skuhala. In res smo bili na morju, res sem si skuhala vrečko jagodnega čaja. In potem sem pozabila na njega in sem zvečer videla tisto skodelico. In mogoče sem to pesem napisala iz nekega usmiljenja do čaja. Mogoče kaj če bi meni nekdo skuhal čaj, pa ga ne bi spila, ker ga pač ne moram. In mogoče je na nek tak način nastala ta pesem. Nisem razmišljala v nek globji namen, ampak samo preprosto o čaju. Trenutni utrinek. Ja. Tako da si v bistvu odpustila sami sebi kot svoji lastni gosti. Ja. In ja, sadni čaj ni bil srečen. Kater pa je tvoj najljubši čaj? Ko moja mami v bistvu nabada neka zelišča skupaj, nekaj več je bilo nec, da se kar naredi dožmelino čaj in ga zelo dobro spije. Domač je najboljši. Ja. In nama na tečaj si poslala sicer tri pesmi, če se prav spomnim. A si si predstavljala, da bo ravno ta najboljša od njih in no, da bo v bistvu najboljša od vseh? V bistvu jaz ne pišem, niti ne pošiljam pesmi na tečaj, z nobenih pričakovanj. Ampak tako kot sem omenila v prejšnjem vprašanju, smo z mamo malo preletele čez pesmi. Pa je ona v bistvu izbrala tiste, ki so se zdele najprimernejše. In nisem niti preveč razmišljala o tem, če bo katera nagrajena, katera bo. Ampak sem samo čakala, mogoče po tihem malo razmišljala. Sem pa vesela v bistvu, da mi ta natečaj dopušča to, da se moje pesmi predstavijo mogoče malo širši javnosti in sem vesela, da je ta pesem bila izbrana, ker je tudi meni ena najljubših. Pa še nekaj nam zaupaj, kako je zmagati na natečaju? Zelo prijetno občutek je, ker se zaveš, da, ker, tako kot sem dosti krat že povedala, se moje pesmi predstavijo malo širši javnosti, lahko preberem nekaterim ljudem, jaz vas ne poznam in zelo cenim, da ste tu in da ste slišali moj pesem in da enkrat za spremembo to ni samo moja mami, tako da to meni največ pomeni. Pa tudi, ker rada pomislim na to, da nekdo čuti tisti občutek, ki ga jaz čutim, ko prvič po dokončanju pesmi preberem svoj pesem. Hvala, Živa. In hvala tudi za potrpežljivost. Veste, ona je namreč poslala svoje pesmi že praktično takoj po lanski prireditvi, tako da je potem do konca marca, ko je bil natečaj, že kar nekaj časa minilo, do maja, ko je bila razglasitev, pa še več, ne? Tako da, odlično. Komisija, s čim vas je prepričal čaj, ki ni bil popit? Torej, posrečeno naslovljena pesem Čaj, ki ni bil kupit, s humorno držo in pravo mero resnosti v besedi pomenljiv dogodek kuhanja čaja, ki nazadnje zaradi izbire okusa ni popit. Pesem s preprostim, a bogatim jezikom omogoča tako dobesedno kot metaforično branje, ob katerem se nam razgrnejo tudi lastni spomini
na vse čaje, ki bi jih morali spiti z našimi bližnjimi, pa smo se jim iz tega ali drugega razloga odrekli. Ko prvo, drugo, tretje mesto, ne? Lahko bi rekli, da smo končali, ampak letos ni tako. Namreč komisija se je odločila, da podeli še eno nagrado. Ob pogledu na un zadnji kupček, o katerih je pregovoril Aleš, ne? Najboljši kupček, so namreč ugotovili potem, da so avtori vseh prispevkov, ki bi jih oni radi dali v zadnji izbor srednje šolci, razen enega. In tako so se odločili, da bojo podelili še posebno nagrado za osnovno šolce. In prejemnica je Neža Dular, takrat učenka osnovne šole Valtavas, danes pa nič več osnovno šolka, ne? Z gimnazije želim le. Lahko kar vzameš mikrofon. Neža, najprej ti čestitam, da si v konkurenci starejših tudi ti prepričala komisijo. Ti si pa zgodbo, za razliko od Žive, poslala na natečaj v bistvu samo en dan, preden je bil zadnji rok, ne? A si kaj odlašala, oklevala? Ja, oklevala. Ne v takom pomenu besede, da bi se zdaj spraševala, kaj zdaj, ali bi, ali ne bi, pa se itak brez veze. Ker jaz sem se že takoj odločila, da bom sodelovala, ko sem videla razpis. Potem nekaj cajta mi je manjkal prispevk, sem mogla najprej nekaj spisati in pol sem. Pol pa ja, tako zadnji dan pred rokom sem se spomenila, no zdaj bi bilo pa dobro, da že pošlem počas. Tu je drugače kar moja značilnost, tudi pri kakšnih ostalih natečajih. Jaz zelo odlašam s temi stvarmi, ampak je bilo vredno vsem sodelovati. Naslov tvoje zgodbe je, ko izgubiš radirko. A si jo res izgubila? Ja, res sem zgubila radirko. Se pravi, sem jo iskala, nisem jo nikjer najdla. Pa na začetku itak se mi ni zdela neka velika zadeva. Pol sem pa začela razmišljati o tej, pač kako lahko kakšen pomen lahko najdem jaz v tem, da razmišljam o neki tako banalni zadevi, kakor je radirka. In sem začutila v tem mojem razmišljanju nek potencial, kaj pa če bi zdaj iz tega kaj spisala, ker sem, to je bilo mogoče pol meseca pred rokom, pa sem rekla, da bom tule zdaj nekako probala skup spraviti in sem se lotila in je nastala zgodba. A te kar pa vabim, da prepereš odlomek. Mučim se s patetičnimi poskusi risanja človeškega obraza, a poteze izpadajo nerodno, oblike niso pravilne, črte pa niso ravne. Skratka, na papirju se odraža čisto preveč mojih šibkosti, da bi zunanjem svetu pustila, da pogleda v zveščič. Zato znova sežem v puščico, vendar moja roka za manj išče radirko, moje sredstvo za skrivanje dokazov. Nikjer je ni. Kaj bom zdaj s temi packami, s katerimi sem poskusila izražati svoje misli in piliti svoje likovne sposobnosti? Zazrem se vanje. V risbi se odraža moje počutje, moj svet, moje želje. Moje je, jaz sem jo ustvarila. In koliko takih sem že uničila zaradi strahu pred odzivom družbe, strahu pred lastnimi čustvi. Koliko sem jih zavedno zdrgnila z papirja, sprav tisto radirko, ki jo zdaj pogrešam. Kaj bi dala, da bi jih priklicala nazaj? Se znova potopila v takratna občutja in misli. Rada bi še enkrat videla vse poteze svinčnikov in barvic. Vsi tisti obrazi, ki sem jih dodelovala, oblike, ki sem jih skicirala, črte, ki sem jih začrtala. Niso bile popolne, a bile so moje. So mar bile vse Van Gogove umetnine simetrične. Je Da Vinci v prvo do pike zadel anatomijo človeškega telesa. Skice, čačke so kot izkušnje, iz katerih se učimo, odnašamo spomine. Ko jih brišem, brišem del sebe. A sem res tako plitka, da se sramujem lastnih misli. Hvala, Neža. V zgodbi torej razmišljaš o tem, kako se soočaš z nekimi strahovi pred odzivom drugimi in pred samo sabo.
kako ti premaguješ te strahove in se nekako upiraš perfekcionizmu? Jaz moram žal reči, da se zelo težko spopadam s temi nekimi strahovi pred odzivom družbe, pred nesprejetostjo, pred mnenjem drugih in zaradi tega rajši večinoma svoje mnenje zadržim zase, nekako se ne izrazim, ampak glih zaradi tega pa potem v meni ostane več te neke snovi, ki jo potem izrazim, ki jo potem porabim, da se izrazim skozi svinčnik pa papir. Mi pa definitivno pomaga, da imam res kakšne dobre prijatelje, s katerimi se pa ni problem pogovarjati o tem, kar čutiš, o tem, kar se ti dogaja. Hvala, Neža. Zdaj pa še zadnjič vabim Aleša Čiha, da prebere utemeljitev in podeli priznanje. Izvidna zgodba o človekovi potrebi po izražanju misli, čustev in strahov po eni strani in po radiranju prav tega izraženega notranjega sveta po drugi, da bi ga skrili pred zunanjim svetom, pred družbo, ki na svojimi pričakovanji dela negotove. Smo dovolj dobri takšni, kot smo. Smo, pravi avtorica, ko založi radirko, a hkrati napove, da si bo v kratkem nabavila novo. Iskrena pripoved, ki nas spodbuja, da bi bili tudi navzven to, kar smo notri, in hkrati izraža razumevanje, da nam to pogosto ne uspe. No, najlepša nagrada za vse nagrajence pa je gotovo knjižna objava v knjižici Tvoj šepet 2023. Vanjo se je poleg nagrajenih prispevkov uvrstilo še pet drugih in to so pesmi Zamrežena okna in Zabeljni zidovi, ki jih je napisala Lili Lapornik-Ambrožič, pesem Rdeča tišina Ane Kumperger, odlomek daljšega proznega besedila V neznano Špele Smrtnik in pesem Dear Dirty Dublin Ane Stergar. Če se ne motim, sta z nami danes Lili in Špela. Prosim, da kar pride ta, da vama lahko čestitamo. Res, dragi mladi avtori, pesniki, pisatelji, pesnice, pisateljice, mi verjamemo, da vas bomo še brali. In ko smo takole skupaj prišli do konca, najprej prisrčna hvala vsem sogovornikom, da smo sooblikovali to postajo, te pogovorne postaje. In hvala vam, dragi obiskovalci, da ste prišli podpreti mlade avtorje, da ste nam namenili pozornost in podporo. Prisrčno vas vabim, da vzamete v roke tole knjižico, ki je izšla in izkoristite priložnost in pogledate na svet skozi mlajše očine, no nekateri skozi starejše. predvsem pa vam želim, da se vas ta besedila dotaknejo in vas navdihnejo. Dragi najstniki, za vas pa še tole. Barbara je omenila, da natečaj že prihaja in je res že v knjižici, lahko preberete razpis, je že izšel. Časa za oddajo svojih prispevkov pa imate še do konca marca, tako da ni izgovorov, da ga ni dovolj. Naj vam zaželim samo še pogumno in srečno. Hvala lepa.